adesso non stanno lì smelli, riuscite a blackout. Se tu ti grazie zona, vakat, greš mogoče do 4. meta, do toliko, potem samo 200 pade, ampak ne gledam na to, niti od 4. meta nismo vedeli, enostavno se nismo pripravljeni nekaj na to, čeprav smo vedeli, da to igrajo in se nas s tem danes dobili. Verjamem, da če bi igrali tako po prvem polčasu, oni v obrambi bi danes dobili. Zato je košarka, igrali so tono in to ne danes nešto razstav. Kako ti ta poraz? Nič moramo korektno, mislim, šans več, nimamo več, tudi mislim, da teoretično je, ampak korektno bomo odigrali do konca, se borili in probati doma zmagati in presenetiti do sami dobro. Verjetno bi se da vse sile upirili? Ja, sigurno. Še zdaj, če nismo zgotovili Final Foura, čaka nas še izjemno težko gostovanje, domače tekmo bi hažet, če da vidite, ki je v odlični formi, dovoljno nasprotnik. Tako da bomo mogli še rad, da se zagotovimo to prvo. Tekma, zdaj ste dobili sama Udriha, bo to pomoč? Ja, sigurno, samo lahko da igra na podite 1-2-3, ampak rabimo še nekaj čas, sigurno, da se igra. Da po našem sistemu, jaz upam, da bo to hitro